Mamusele, po, imamo glih Facebook spravljeno, no, zdaj smo mal misli glih pisma iti pisat, pa barva tiste liste. Da bi se imamo lepo, smo Sabina, Erna, Tanja, Alma. V sobi nam je všeč vse, ni nam pa všeč, ko nam trkajo, pa se derajo po hodnikih, pa... Dija. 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 Smo soba, ki se imenuje Sončni zahod. V njej bivamo Sanela, Kristina in Alisa. Imamo se zelo super in želimo si tudi, da bi drugi obiskovalci se imeli super kot mi. Tu se imamo zelo lepo, nam je zelo udobno. Imamo se zelo lepo, ker lahko kličemo. Imamo telefon, še kartamo. Kdo pa je v tej sobi? V tej sobi smo Matija, Miha, Marko. Smo soba pri štirih morskih zvezdah. V naši sobi smo Renato, Arnel, Daniel in Peter. Najbolj všeč pri sobah nam je, ker so udobne in imajo tudi kopalnice so zelo urejene. Najraje igramo karte in buči. Smo četrte B, iz osnovne šole Livade. V sobi smo Lana, Nina, Ana, Adela. Smo četrti B razred, naša soba se imenuje All-Star morska soba. V sobi smo jaz, Klemen, Mateuš in Domen. Imamo se zelo lepo. Hotel je v redu, sobe so v redu. Ja, pa hrana je tudi v redu. Predstavile se bomo kot maske. Čak, ne še eno. Predstavile se bomo kot maske. Ti smo. Ti smo Carmen, ti se imenujemo Ana, Carmen, Vida in Anja. Kot vidite, se imamo čudovito, sobe so zelo lepo opremljene in bazen je zadovoljni smo, ker je v bazenu voda zelo topla. No, soba še pa ni prav lepo pospravljena, nam pa bomo kar pospravljali, da bomo spet dobile petko. Radija. Smo soba, ki se imenuje Morska zvezdica. V sobi se imamo lepo. Pa v sobi smo Monika. Urška. Andreja. Neška. V prostem času sestavljamo karte. Ali pogledamo televizijo. Jo. No, imamo se na tem hotelu zelo fajn, bi vas pa prvo kot prvo bi vas pozdravile. Ana, Aleksandra, Mateja in jaz živa. Imamo se fajn, morje je kar lepo, samo premrzlo, da bi se kopali. Pa ravno kar gremo plavati, da malo čudni trenutek za snemanje bi drugače. Naša skupina smo mravlje, v hotelu se imamo zelo zelo lepo. Zdaj ga prosim, če bi še drugi kaj povedali. Nes kaj povedali. Ja, kaj mi se vse povedal, ne. Pa tva nije televizija, gledamo, gramo se, plavamo, ti to veš. U redu pa če, no, naši petak povedali. Ja, mene tako tedno ta sobe, kot sem učitelji ne vozi ljudje, ker je pa sin, soba je pa se dolge in
zelo urejeno, televizija je vse enote, še ena slika muce. Ne, vse je v redu, paš. Dio. Dio. Bravo. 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 Mi smo imamo sobi zelo super. Zelo mi je všeč, ko imamo pogled na morje. To je vse, kar mi povedal. Zdravo, jaz sem Mala in rad bi povedal, da se imamo tu lepo. Pa fajn bazen, ko me več ne pečejo oči. Pa vse je v redu, zdaj bo pa povedal tudi moj prijatelj ta Blaž. Jaz sem Blaž, imam se ful fajn. Najbolj všeč mi je, so mi ure plavanja. Zdaj se bo predstavil naprej moj prijatelj Tilen. Ja, tudi meni je tu všeč, pa imamo razgled na morje, pa upam, da imamo še veliko več, doživeli veliko. Zdravo, mi smo morski, trije morski psi. Meni je ime Aleksander. Ne bojša. Alen. V sobi se imamo zelo lepo. V prostem času gledamo televizijo, igramo Gameboy ali pa se snemamo na radio. V Fiesi se mi zdi zelo lepo in bomo vsi trije še drugo leto zraven bili. V sobi smo Aljoša, Igor, Tomaž. Všeč nam je bazen in mir. Pa hrana, pa tudi učitelj plavanja. Nas pravleč, hrana, ja? In kakšna je zaščita pred klopi? Ovo je pa tega moderna zdaj, da je vsi veste, s čem se moramo pritati, ne? Pa mazati, pa tako naprej. To je per teoriji, to so vprašanja, ki jih potem možete odgovoriti. Da dobiš tisto bronasto značko, ko si jo dal krog. Daj mi. Daj bo vse, pač na mizi še opasiti, da lahko gleda. Pogledaš, daš naprej. In kaj mora delati učenec in učenka v četrtem razredu, da osvoji tako medaljo? Najprej so zopet dva iz leta. Enega upravimo za športni dan, enega zopet prinesete od doma, oziroma odkudar ste pač bliz s planinskim društvom, s taborniki, ne vem, s čim organizacijam. In imate štempiljko, da ste niste gor pelali, ampak da ste hodili peš vse eno uro. Večkrat v športni vzgoji, 15-krat so nožno, lahko tudi z med skoči. Se pravi, da dvakrat skočiš, pa enkrat gre, ne? 15-krat brez pomote. Plezanje. In sicer, dečki, dvakrat 3 metre, se pravi gor, pa dol, pa lahko 5 sekund počivaš, pa še enkrat gor 3 metre, pa dol.
Maša, tako ti, Ani, pravi, maša, tako. Nješe.
strpno. Oh!
Gofino? To smo mi. I to s tretjim mjestom, tretjim skupini, ki je bil, je bila Muratović Erna. No, gremo. To je. Čas 3.62. Evo Erna. Drugi je bila, je bil Mahmutović Arne. In prvi je bila, je bil Topić Darko. To ne možeš roči znamo. Čestitamo vsem tem, ki dejansko niso znali plavati. Naredili so tudi že program Krpan. Mislim, da so kar dobri plavalci. Hvala, če morem Manjo Iškal. Zelo je da. Tole Manja. Je bila zelo prijazna. Dobro. Na sredino. So bili pa že tisti, ki so že najbolj dobro znali plavati. Je tretje mesto, osvojil Kasko. Mesto je osvojila Šumer Alija, 32. Šumer! Prvo mesto Kališnik Tanja, premočna, predvsem 27.1.
Na sredino? Na sredino, na sredino je dejta. Tako. Televizija čaka to, to. Ure so drage pri televiziji. Muzika. Nema je. Bil si sladek, slajši kot med, pa si govoril, da rad me imaš. Ljubi si mislil, da to za te je igra, za me ši nič ne daš. Šele zdaj se zavedam, da sem prav naredila, ko zavrnila sem te. Šele zdaj sem dojela, da si ptica brez gnezda, ki s prvim vetrom zbeži. Če bi ti dala srce, zdaj bi sama ostala v duši jokala in ved. Če bi ti dala srce, ne bi ljubeznih poznala, se sreči predala in ved. Če bi ti dala srce, ne bi nikoli več ista bila. Zdaj gledam te, ko z drugo punco sediš in že ostale s pogledom loviš. Žal mi je za njo, ker sama ne ve, da kmalu bo izgubila te. Šele zdaj se zavedam, da sem prav naredila, ko zavrnila sem te. Šele zdaj sem dojela, da si ptica brez gnezda, ki s prvim vetrom zbeži. Če bi ti dala srce, zdaj bi sama ostala v duši jokala in ved. Če bi ti dala srce, ne bi ljubezni poznala, se sreči predala in ved. Če bi ti dala srce, ne bi nikoli več ista bila. Bravo! Četa, imaš naprej! Četa, imaš naprej! Tiki! Ne. Četa, imaš naprej! Tiki! Ne. Četa, imaš! Tiki! Ne. Četa, imaš! Danes vam še damo potrdila tistim, ki so bili v šoli naravi pridni, ki so bili brez črnih pik, ki so delali to, kar so naročili učitelji, ki si dobijo posebna priznanja, potrdila, da uspešno upravljali šoli naravi. Alja Šumer! Kaj naprej, kaj naprej? In tam Vida Štiglic. Mišla Selan. Aleksandra Savič. Alma Ramič. Matevž Rogan. Nec Praprotnik. Nec Praprotnik. To lepa napaka, tiskarska. Daniel Petrovič. Monika Pečnik. Alen Pašagič. Danila Omerovič. Alen Omerovič. Erna Muratović.
pa se dobili. Se da, vedo, se pravi, četrti B. Zdaj, da imamo enega menjena, ki nam bo se predstavo, Dani. To ima nekje, ne? Odkad si otišla, sam sa suzama, opet boli strana. Odkad si otišla, sam sa suzama, ti si svetlo moga dana. Nisu valjda dukati i njegovi pokloni, nekad, nekad davno tebe mene oteli. Ja sam srca ranjiva, ti si mala tržava, ne vidim ti oči iza tvojih zidova. Odlazim, odlazim, sada ne te putujem, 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 mjesecu se radujem. Odlazim, odlazim, sa planete putujem, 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 mjesecu se radujem. Nikada se neću vratiti, a prebolje mogli ne bi biti, bolje se na morje pijemo, zdraven si zapojemo. Šoli rekli smo adio, ne se drugi karučio, nas pa čaka ti drli, se piljemo se na potek. Šam se bomo lijepo imeli, pravali kod morski levi, se igrali i smejali, te lovili i obogali. Prehitro nam ne mine, najohranimo spomine, ne poslušajte ljudje, četvrti be na moje gre. Prosim, še bom, na kolanim, no prosim. Prosti. Ko prosim, deli. Niki se je še našlo. Ana Juzanović. Manja Hribešek. Tina Marić. Igor Lemeš. Aljoša Pavlic. Toma Šumar. Marko Lisjak. Pesjak. Miha Rošer. Mateja Jamernik. Alisa Ibrahimović, Miles Frankes, Ana Duplišak, Renato Čosić in Denis Čosić. In zdaj so pa Škalčani na vrsti. Mako me pali, bela bimba, bela bimba, bela bimba. Mako me pali, bela bimba, ko me pali, bali ven. Guarda che pasa, la vila nela, agi la stela, saben balar. Sukala bi se moja mala, moja mala, moja mala. Sukala bi se moja mala, moja mala, vse noči z mano
bimba, bella bimba, bella bimba, ma come vali bella bimba, come vali, vali ben. Da se policaj pa indijan srečala. Pa indijan pokaže policaju. Policaj njemu. Pa indijan pokaže. Policaj, no petna. Pa pride policaj domov pa reče ženi. Danes sem srečal tak enega smotanga indijanca. Mi je rekel, ko ti bom oko staknil. Sem rekel, jaz ti bom ve. Je rekel, ne, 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 molimo miru. Je rekel, no pet. Po pa prije indijan domov pa reče ženi. Danes sem srečal tak enega smotnega policaja. Sem rekel, a si človek? Je rekel, ne, koza. Sem rekel, a si gorska? Je rekel, ne, podmorska. Hidno! Hidno! Bojan. Bravo, take a place. Peter Pezovnik. Doris.
ništa dati za bim. On ga dobio. Velo, se majko, se majko. Aleksandar Bera. Ta 25-ga. 25-ga. Na internetu ali v knjigi? V knjigi, v knjigi. 25-ga. A ja, ta fora. A de je povijem foro? A ja, ja. Koliki fora? A de je no? A tu Aplaus. Fina stari. Nec pa je imel gospodarja, pa je rekel gospodar, da ne pokliče, da bo vsem sam če kaj nujnega. Pa ko je drag telefon, da drugač ne. Pa pokliče že prvi dan, pa reče, dober dan, gospod direktor. Pa reče, ja kaj pa je narobe? Štiri od lopate se mi je zlomil. Ja kaj pa tukaj tata? Kaj se je pa zgodilo? Psa smo pokopavali. Ja kaj se mu je pa zgodilo? Se je bil rek še čist zdrav. Ja steber mu je na glavo palil. Od kosa ozolca. Pa reče, ja kak da je, se je bil še čist nov. Pa je rekel, pa so pa rekli, da je zgorel. Pa kak je prišel ogen na nju. Ko se je svečo v hiši prevrnil. Pa še reče, zakaj pa niso pihnili sveč. Je pa rekel, da so jih pozabili, ko so pokopavali še prej mamo, ko je videla, pa je kap zadela, ko je videla hlapca, pa ženo skupno, njegovo ženo skupno post. Ajde, so bili štiri koloserji, so se vozili po poštjari. Pa gonijo, pa prije mimo omac kamela, pa jih vpraša, kam pa vi? Ja, ovazu tamle naprej, neki kilometri. Ne bote prši, da te zgoreli bote vrčine. Ja, mi ne bomo zgoreli vrčine, ker se s kolesom hitri pelamo, pa nam piha. Pa reče, omac, smo dobro, bomo tegovali, kdo pre taj pršo. Pa oni pridejo že tade podne, pa su si sad nesli nogometne žoge, a ne? Pa prije omašalo začer, tak mače kamelo čist zmatrano, oni pa tako fuz počiti špio, a fuz dobro. A ne, pa ih popraša, popa reče, ja to je pa res deluje, a ne? Bo mi se tu probao, sam da je kamela ne ušla te hite, ajde, dobro. Pa me je kamelo na terle, da laufa, na ponu. Pa leti jednu uro, pa se čist penašta se suje na tla, tako bufle, tako. Pa prije on, da sam šao pa pripite, mi je kamela smrznala. A ne, je bila išla spati 30 let stara zobo zdravniko, ne, brezo. Pa vprašala, če lahko dobi kakte zobe, ne, pa reče zobo zdravnik, ja, imamo lesene, porcelanaste, železne, ne, pa reče gospa, ja, dejte mi pač ene take, da mlak za 300 mar. No, pa reče zobo zdravnik, ja, to bo pa kar lahko železne. Pa je da tri od spodi, dva od zgori, a ne, pa reče, pazite se, a ne, ko so zubi železni, lahka strela od gače pa grmeno, a ne. Pa gre ona domov, a ne, pa sred poti začne grmeti, pa strela od gače, a ne. Pa hiter da glavo v seno, a ne, pa pride en gospod od zadnji, pa začne poljati, pa reče, strela, a ne prideš do mene. Dela v kavarni, bajni prvi škot reče drugom škotu, lej, ona škot je tam odzadi, pri sosednji mizi, te pa skot gleda. Prvi škot reče, lej, počaki malo, da si ona plača svojo kavo, potem bom pa šel osvajat. Internet.
poznam njega, pa prijeta recimo do enega drugega kmeta, pa kupita en ful slab avto, koji je imel kakih, ne vem, kolik prevožnik. Pa grejo v Miami, tam do glavnega križišča, pa pride, pa mu reče, wow, kakšna lepa rdeča luč. Pa mu drugi reče, wow, ta zelena je še lepša. Pa se spet požge rdeče, pa mu reče, eto, da smo še videla. Nesi, to nesi, na ramo pa nesi. Močni dani, dejmo. Dve potovali. Dve, čigavi pa, svoji? Ne, ne, dva. Od koga? Od tade. O, kad si ti prijazen, fant. Ajde, pa no. Ča. Paniš, a ste mi snimali majico od piva? No, vredo, dobro, poi se va a fondella qui. Ecco, ok, servo.